Vse se začne v velikem loncu s preprostimi sestavinami. Moka, jajca, kvas, mleko, maslo, sladkor in dodatki, ki dajo krofu pravi okus. Tukaj ni nobenih aditivov, jaz sem začimbe naravne, limonena lupina, rum, vanilja, jajca, puter. Po 20 minutah strojnega gnetenja je testo pripravljeno za nadaljnjo obdelavo. Zdaj bomo dali najprej v hlebčke po 2,40 kg, zvirkamo, no tu premažemo z oljem. Zvirkajo oziroma mesijo še vedno ročno, a večino dela dandanes opravijo stroji. Včasih ni bilo stroja, da bi takole lepo naredil. Smo čisto vse takole ročno zvirkali, ne. A kot pravi Irena z nasmeškom na obrazu, ji to ni bilo težko. Tu moraš imeti ljubezen do dela, pa voljo, pa ekipa mora biti prava. In ekipa je res dobro uigrana. Pri krofih so pomembne malenkosti, na primer čas cvrtja, zato so potrebne ostre oči in spretne roke. 2 minute imamo pokrite, po 2 minutah odgrnemo, potem še 1,5 minuto in obrnemo. Na 3,5 minute obračamo. Po 7 minutah in potem, ko se malce odcedijo, je slastno pecivo pripravljeno na polnjenje z marmelado. Piko na i, mleti sladkor dodajo tik preden jih postrežejo oziroma zapakirajo. Nekje 300. In še hudomušen nasvet za vse ljubitelje krofov. Verjetno ste se tudi živi kdaj spraševali, kaj je najboljši recept, da krofi ostanejo čim dalj časa sveži. No, moj recept je sila preprost. Najbolje je, da ga takoj pojeste. Čas za hujšanje bo po pustu, ko nas čaka post.